Torej, v tem predavanju se bom nekako, in pa kasneje tudi v praktičnem delu, se bom osredotočil na to, kako se izogniti plagiatorstvu in katere so najpogostejše napake v znanstvenih delih. Osredotočil pa sem tudi nekaj na študentska dela, zato ker za njimi imam, lahko rečem, kar veliko izkušenj, tako da bom poskušal določene stvari tudi potem praktično prikazati. Torej, najprej, kaj je to plagiatorstvo? Plagiatorstvo lahko gledamo iz dveh vidikov. Eno je iz zakonodajnega vidika, ki je navedeno zgoraj in je zapisan nekako v 14. členu zakona o avtorskih in sorodnih pravicah. Gre za kršitev avtorske pravice. Kaj pa je to avtorska pravica? Pravica je pa skupni izraz za številna upravičenja, ki avtorje zagotavljajo uresničevanje premoženskih in pa osebnih interesov. Torej imamo moralne avtorske pravice in imamo tako imenovane in imamo potem tako imenovane materialne. Torej, zdaj sem ravno prejle zasledil, da je en profesor iz Beograjske univerze dobil, ker je patentiral, ko je bil v Ameriki, je patentiral nekaj v zvezi z računalniškimi diski, in je imel patent in je zdaj dobil 750 milijonov dolarjev denarja za to, ker je pač eno podjetje krčilo njegove materialne avtorske pravice s tem, ko so uporabili znanje iz njegovega patenta. Tako da dejansko je vsako znanstveno delo tudi delo, ki se ga da v določeni meri materialno izkoristiti. Tako da jaz tudi poznam primer takšne materialnega izkoriščanja. V glavnem eno javno podjetje je dalo javno naročilo za en, kak bi rekel, torej elaborat. Ne? In seveda ga je dalo eno podjetje, ki je pa verjetno bilo z njimi tudi delno povezano, ne? In to podjetje pa je ta elaborat naredilo po liniji najmanjšega odpora. To pomeni, uporabljalo je precej stvari iz javnih diplomskih nalog. Kar copy-paste. Ne, torej so kar kopiraj, prilepi, naredili, nastalo je cirka enih 500 strani, torej elaborat je bil kar dolg, ne, 500 strani. In seveda potem pa, ko se je pa zamenjala uprava, pa se je zamenjal nadzorni odbor, so pa šli malo pogledati, kako je z določenimi temi projekti in izkazalo se s tem, da je še, lahko rečemo, ta elaborat bil kar drag. Ne? Potem pa je to prišlo na sodišče, pa so mene pač vzeli kot sodnega izvedenca. Ne. Torej, avtorske pravice, s tem, da nikjer niso navajali avtorjev, še to je mogoče bolj pomembno, oni so dejansko vzeli, kar dejansko skoraj celotne diplomske naloge ali pa določena poglavja iz diplomskih nalog, vzeli so seveda tudi njihove reference. Še bolj zanimivo je bilo, da so se včasih reference kar podvajale. To pomeni, ker so iz različnih diplomskih nalog vzeli stvari, so se reference kar podvajale in jih niti niso šli. Vzeli so si mogoče, bi lahko rekel, ten ni časa za to, da so naredili ta elaborat. Ne? Drugače pa prava definicija plagiatorstva je pa predstavljanje tujega dela kot lastno delo. Ne? Pomembna razlika med tistim, kar je v zakonu definirano in pa kar dejansko je pri, kak bi rekel, v plagiatorstvu, pomembno je pa to, veste, da v zakonu kraja ideje dejansko ni nikjer definirana. Vi se lahko z nekom pogovarjate, pa ima on neko idejo, vi to idejo implementirate in s tem ste kršili, torej ta kotični, kak bi rekel, akademski etični kodeks, ne, ampak dejansko, kjer ni nič pisnega gradiva, na katerega bi se lahko uprli, pa bi lahko tega,
ki je kršil vaše avtorske pravice, tožili. Ne? Pa vas nikjer niti ni navedel. Ne? Tako da je, zdaj pa še druga stvar, ki je zelo pogosto vprašanje pri plagiatorstvu, je pa to, koliko procentov mora biti dejansko določeno delo podobno z drugimi deli, da predstavlja plagiat. Tu je vprašanje, kako bi rekel, zelo, zelo nedefinirano. Lahko je 3%, lahko je to dejansko 70%, naprimer. Nekatere fakultete celo so si postavile neke meje, naprimer 8%, da pogleda še prodekan za pedagoško dejavnost, naprimer za študentovo zaključno delo, nekateri celo 20%, ampak dejansko kvantiteta ne igra vloge. Igra vlogo samo to, kako ste vi citirali tisto delo, pa če ste ga, torej, ko ste od nekoga nekaj vzeli in pa če ste pravilno citirali. Jaz poznam primerenega doktorata, kjer je bila podobnost manjko, 5% pa so temu že zagovarjanemu doktoratu, ne, so dejansko temu doktorju znanosti odzeli naziv, pa je dejansko bilo tako, ne, da je bila teza dolga 3 stavke, od tega sta bila 2 stavka prepisana iz zaključkov ene magisterske naloge, en stavek je bil pa lasten. In avtor magisterske naloge je prijavo tega doktorja znanosti, da mu je ukradil njegovo idejo. Pa kar je bilo še bolj zanimivo, ne, če se je magisterska pa doktorska naloga primerjala, se je videlo, da dejansko sta uporabila vsak svojo metodologijo, pa vsak sta na drugačen način dokazovala stvari, ampak dejansko je pa šlo za to, da je bila pa ideja ukradena in so pa človeku vzeli doktorat. Poznamo pa tudi primere pri pravnih besedilih, kjer je tudi več kot 50% besedila uporabljenega iz zakonodaje ali pa iz sodb sodišč. Ne, to so vse dokumenti, ki predstavljajo tako imenovano javno dobro, jih pa seveda je potrebno navajati. In če nekdo navaja člene iz zakona, ne, jih seveda mora navajati popolnoma identično. Ne sme spremeniti niti ene besede v stavku. Ne. Tako da v tem primeru, tako da procent podobnosti, plus še mogoče ena stvar je pomembna. Ne? Različni detektori podobnih sebin računajo procent različno. Ne? In glede na to, kako pač računajo, ne, se razlikujejo procenti. Tako da, in pa seveda tudi glede na bazo besedil, ki jih imajo na voljo, bodo procenti različni. Ne? Ampak se bo pa dejansko lahko pri 2 v programih videlo, da dejansko najdejo tiste stvari, ki so res prepisane ali pa so vzete od drugod, pa so ustrezno citirane. Ne, tako da se to lahko relativno hitro vidi. Ne, zdaj pa kateri pojmi so povezani z plagiatorstvom? Eno je akademska nepoštenost. Ne, pod akademsko nepoštenostjo ne mislimo samo nepošteno študentov, ki prepisujejo svoje seminarske naloge, zaključne naloge, pač pa tudi nepoštenost akademskega, ostalega akademskega osebja, raziskovalcev, učiteljev, tudi učitelji. Na koncu zadnjič je bil ravno en primer enega besedila, pač enega učbenika, ki je bil izdan v zaprtem dostopu, v enem Moodlu, ampak seveda je eno podjetje prišlo do tega dokumenta in je to podjetje ugotovilo, da so bile kršene avtorske pravice, ker je nekdo vzel pač iz njihovih javnih objavljenih dokumentov ene stvari,
plačene scheme in jih je objavil. Pa nikjer od njih ni zahteval pač nobenega soglasja. Očitno pač je nekdo tudi tisto, kar je bilo v zaprtem dostopu znotraj, samo za študente določene fakultete namenjeno, je nekdo pač pridobil, pa je na podlagi tega ugotovil, da je šlo za torej kršenje njegovih pravic. Ne. Seveda pa, kar se pa bom tudi kasneje pokazal, tiče akademske nepoštenosti v znanstvenem svetu, naprimer pri izdajanju člankov, ne. Tam pa je tega še precej več. Veliko je samo replikacije, ne, se dobijo dejansko eni profesori, kjer ima vsak en del članka napisan in oziroma ima vsak svoj članek, potem pa iz teh člankov vzamejo dele in naredijo pač nov članek, naprimer, ne, ali pa so tudi primeri bili, ko je naprimer, kaj jaz vem, išel članek od istih avtorjev, oziroma prvi avtor je bil isti v reviji, potem pa je čez pol leta izšel članek, ki je bil 95% podoben, s istim naslovom, nekoliko spremenjeni avtorji, v isti reviji, torej decembra prvič, maja naslednjič. Ne? Tako da to se na žalost tudi dogaja, ne? In tega je precej. Ne? Plus doskrat, kaj se dela, falsifikacija podatkov. To pomeni, da nekdo vzame podatke od nekoga in te podatke nekoliko spremeni in potem seveda dela podobne analize, ki jih je delal nekdo v drugem članku in to objavi. Tako da te akademske nepoštenosti je precej. Ne. Potem je pa tu tudi neupoštevanje novinarske etike, tudi novinarji prepisujejo med seboj ne, članke, ker so plačani doskrat po, kak bi rekel, po glavi, po številu vrstic ali po besedah ali po, ne vem, na kakšen način, v glavnem in potem seveda eno je zaradi tega, drugo pa zaradi tega, ker nimajo dovolj materijala, da bi lahko še kaj novega napisali in seveda ne povzamejo predhodnega dela, pač pa kar naredijo, kar direktno kopiraj prilepi. Ne. Prej sem že omenil to kršenje materialnih pravic. Ne. Veliko krat je pa avtorjem bolj pomembno, da se ne kršijo njihove moralne avtorske pravice. Ne. Zdaj, kar se moralnih pravic tiče, je pa tako, ne, da jih ne kršimo, če mi navedemo tistega avtorja, kdo je avtor določenega dela. Ne. No, dejansko pa se srečamo tudi s pojmom pomankljivega in napačnega citiranja virov. Ne. Zakaj? Zato, ker določeni ljudje nimajo dovolj znanja, predvsem so to študenti v začetnih letnikih fakultet, in seveda ne poznajo, kako se ustrezno citira, kako se ustrezno parafrazira, kako se ustrezno povzema. Ne, o tem bom to danes nekaj povedal. Zdaj, kaj so kategorije plagiarizma? Prej sem že omenil pomanjkanje znanja o citiranju in pisanju znanstvenih del. Ne, to je neka, kak bi rekel, v angleščini rečejo temu accidental plagiarizm. Torej, nekdo sploh ni vedel, da je prepisoval. Ne. Bili so primeri, naprimer, ko so jih delali v Avstraliji na indijskih študentih, ki so prišli v Avstralijo študirati in dejansko niso bili navajeni drugačnih metod dela v srednjih šolah in so mislili, da se lahko kar prepišejo vsebine od koga drugega. Ne. Včasih so imeli tudi probleme z jezikom angleškim, ne. In potem seveda so se poslužili pač tega, da so vzeli neko angleško besedilo od koga drugega. Ne. Potem je tu namerno
prepisovanje. Kaj je zdaj vzrok za to namerno prepisovanje? Vzrok je lahko ali to, da ima nek študent, na primer, manjkanje časa, ali je vzrok v tem, da hoče nekdo priti čim hitreje do cilja. Ne? Tako da ni zmeraj, kako bi rekel, zmeraj je treba oceniti, ne? Če vi študentu date mogoče preveč nalog, potem študent v tem času ni sposoben teh stvari vseh narediti in seveda se posluži tudi plagiarizma. Ne? Pa seveda on sam ve, da je to prepisal. Ne? Drugo pa je nenamerno prepisovanje. Mislim, drugo je pa torej nenamerno. V tem primeru pač človek zopet ni dovolj poznal teh citatnih stilov, pa tega, kako mora citirati, kako mora parafrazirati, povzemati. Ne, tako da, pa tudi, se bomo kasneje mogoče videli, doskrat se to nenamerni plagiarizem pojavi pri tako imenovanem related work, ker imate precej torej, stvari iz področja, je treba navesti, ko članek navajate. In pa v takih primerih se najbolj tole dogaja. Ja? Potem pa še tisto, kar smo tudi dopoldne že slišali od Debore, samo plagiatorstvo. Dosti raziskovalcev misli, da seveda lahko od sebe tisto, kar je že prej naredil, še enkrat ali pa še večkrat uporabi. Ne? Tudi tole je nekoliko problematično. Ne? Takoj bom jaz samo, bom zaprl vrata. Vlasta, jaz bi te prosil, veš, če lahko tule. Takole, ja, sem že nazaj. Torej, samo plagiatorstvo je relativno kar pogosta praksa v znanstvenih delih, predvsem jo zasledite v tako imenovanih odprto dostopnih člankih. In pa tudi včasih tudi v zelo, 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 kako bi rekel, renomiranih revijah. Zdaj, če gremo naprej, zdaj pa kakšne vrste plagiatov poznamo, ne? O tem je Debora že kar precej govorila. Ne? Prvi primer je tako imenovan popoln prepis dela. Ne? V tem primeru gre za to, da avtor se dejansko niti ne trudi, da bi karkoli spreminjal. Samo doda ali pa zamenja svoje ime pa priimek in objavi to, kot da je to njegovo. No, pri tem jaz že imam takšne izkušnje, pri nas, na primer, v temle našem univerzitetnem sistemu za upravljanje z učnimi vsebinami, Moodlu, so bili primeri, ko je en profesor vsako leto dajal isto seminarsko nalogo, oziroma imenovala se je program. Ta seminarska naloga je bila cirka 50 strani in študenti niso nič drugega naredili, kot vsa leta so samo imena pa priimke spreminjali. Dejansko je šlo za čisto isti popoln prepis vira. Ne? Potem pa je tu koncept kopira in prilepi, ne? Kjer iz interneta hitro najdete vsebine ali pa jih dobite od kod drugod, na primer, vam jih pošlje na primer vaš kolega po elektronski pošti, na primer seminarske naloge se doskrat na tak način delajo. Ne? Drug primer še je kopiraj prilepi tudi, kjer nekdo ponovno uporabi iste vsebine, torej seminarsko nalogo pri enem predmetu je naredil, potem pa nekoliko modificira to seminarsko nalogo in jo da pri enem drugem predmetu. Ne? Ampak seveda, kaj bi moral študent narediti, citirati bi moral originalni vir. Mi smo že imeli primere, ko dejansko je študent naredil seminarsko nalogo, kasneje pa je iz te seminarske naloge nastalo zaključno delo. Ne?
Tu je zopet dilema, kdaj lahko iz seminarske naloge naredite zaključno delo. Dejansko je tako, ne, če imate, če je tisto, kar ste vložili, potem dodatnega dela v zaključno delo vredno določeno število ECTS-ov, potem je seveda tole čisto legitimna stvar in lahko tudi imate tako imenovan kopiraj, prilepi koncept seminarske naloge, potem pa to nadgradite v diplomsko nalogo, na primer, ne. Ampak obstajajo pa tudi primeri, kjer seveda kopiraj, prilepi je skoraj 70-80% in potem to pomeni, da v resnici študent ni vložil ravno veliko dodatnega dela v to, da je zaključil pač potem študij z diplomsko nalogo. Tako da to je, lahko rečemo, kar precejšen problem. Ne. So pa tudi, če, kar smo tudi ugotovili, precejkrat, ne, včasih pa dva študenta delata isto diplomsko nalogo, torej skupen naslov, pa imata vsak en del naloge, potem pa oba oddata to, vsak seveda svoj dokument in seveda taka dva dokumenta sta skoraj identična. Ne, v tem primeru pa je tudi, mora mentor vedeti, koliko je dejansko kateri študent vložil v samo delo, ne, oziroma se tudi v samem delu mora iz dela videti, koliko je to delo pač od koliko je en avtor vložil, koliko je drug avtor vložil. Običajno avtorji med seboj točno povejo, kater del je delal en avtor, kater drugi avtor. Potem še podoben primer, ne, ko smo zdaj že ravno pri tem popolnem prepisu dela, so pa na primer na nekaterih fakultetah ali pa na univerzah lahko nekdo naredi doktorsko nalogo tako, da priloži članke in naredi en kratek uvod. Ne. Tudi v tem primeru, če to seveda fakulteta dovoljuje, to ne predstavlja torej plagiarizma, ne, ker je pač oni so zahtevali, da se te stvari objavijo, preden bo študent zagovarjal doktorsko disertacijo, čeprav bi doktorska disertacija morala biti neko izvirno znanstveno delo, ampak nekatere fakultete to prakticirajo, oziroma tudi na tujih univerzah ponekod obstajajo takšni primeri. No, potem naslednja vrsta je tako imenovan strukturni ali pa predložni plagiarizem, template plagiarizem se reče temu. Ne, dejansko v določenih znanstvenih disciplinah obstaja torej že definirana metodologija dela. In pa definirana je tudi že sama, tudi na koncu večina visokošolskih institucij pri nas ima definirane tako imenovane predloge, po katerih se mora narediti diplomska, magistrska ali pa doktorska disertacija. In seveda tam je tudi predpisano, da je potrebno imeti uvod, da je potrebno imeti motivacijo, da je potrebno imeti opisano tako imenovan related work, torej tisto področje opisano, neznanstveno in pa potem dejansko naprej tudi metodologija. Ne. No, in kako se stvari potem delajo, ne? Obstajajo tudi na koncu tudi Slovenije na podjetja, ki se ukvarjajo z tako imenovanim contract cheatingom. Ne, to pomeni, da delajo, kako bi rekel, torej pomagajo študentom pri pisanju njihovih nalog. Ne, to bi lahko tak izraz uporabil. Ne, ali pa tudi bi lahko rekel, omogočijo študentom, da ob primernem plačilu oni študirajo namesto njih. Ne. In ta podjetja imajo že kar za določene stvari narejene predloge in potem samo, ker seveda jim je pomembno tole, da pa tudi na koncu so to posamezniki tudi, ki še to delajo, ne. In potem lahko relativno kar hitro naredijo
eno diplomsko nalogo za enega študenta. Ne, samo temo študent izbere in potem oni poiščejo vire skupaj in pa že imajo neke stvari vnaprej pripravljene. Ne, naprimer iz marketinga so neke stvari že vnaprej pripravljene. Ne. No, to je ta strukturni ali pa predložni plagiarizem. Potem naslednji plagiarizem je pa agregiranje vsebine iz množice virov. Tukaj pa seveda avtor no, še mogoče ena stvar, ne, to agregiranje vsebine iz množice virov v določenih primerih niti ni plagiarizem, ne, če je pravilno, če se pravilno stvari citirajo. Naprimer, pregledni znanstveni članki so primer agregirane vsebine iz množice virov, ampak je seveda običajno avtor takšnega preglednega članka vložil delo, da je te stvari med seboj povezal. In pa tudi, kar je najpomembnejše, je to, da so ti avtori tudi te stvari potem povzeli, niso dobesedno copy-paste naredili, torej Deborah je rekla temu mozaični plagiarizem. Ne? Torej, kar vzamete en odstavek iz enega dela, drug odstavek iz drugega dela in takoj se vidi, da so stili pisanja popolnoma različni. Ne? En odstavek popolnoma ima drug stil pisanja kot drug. En je naprimer v pasivo, to se v angleščini dostkrat opaže, drug je v aktivo. Ne? Potem pa seveda, če pa prevajajo študenti v slovenski jezik, ne, potem pa uporabijo isto pasiv, ne, ko so prevajali, ker jim to gre najhitrej, ne, ker malo Google Translate uporabijo, pa malo tam zamenjajo malo besedni vrstni red in relativno hitro pridejo do rezultata. Ne. Dostkrat, če iz Wikipedije prepisujejo, tudi je podobno, se podobno dogaja. Ne. Tak da tu je običajno, če imate tak agregiran plagiarizem, je v ozadju tudi velika količina referenc. To pomeni, da nekdo, da od spodaj imate navedeno množico referenc. Ne? In tu pridemo zdaj do naslednjega primera, tudi da včasih pa avtori citirajo vire, ki ne obstajajo. Potem, kaj se pri referencah pojavlja pogosto, je še to, ne, da so naprimer navedeni viri na koncu pri literaturi, pa se v članku nikjer ne uporabijo. Ne, tako da to so ena možnost ali pa druga možnost. Ne, prva možnost, da so citirani viri, ki ne obstajajo. Ne, še bolj zanimivo je, jaz sem enkrat zasledil tam na internetu, da sem bil citiran, ne, slučajno preko Googla našel in dejansko jaz nikoli nisem takšnega članka napisal. So kar dejansko pobrali avtorje skupaj in so citirali. Ne. Tako da tem virom se reče, tem plagiarizmu tudi rečejo napaka 404. Se, če vsi poznate, če kliknete na neko spletno stran, ki ne obstaja, vam javi pač spletni strežnik 404. Ne, napaka. Error 404. Ne. Ja, potem nasleden primer je, da v delu ni nič originalnega. Naprimer, vi lahko napišete, jaz bom potem en primer takšen pokazal, v praktičnem delu, neko delo, kjer dejansko uporabite kar člene iz zakonodaje. Samo copy-paste pa jih dejansko, torej te člene iz zakonodaje, ustrezno citirate. In takšna naloga seveda nima nobenega, kak bi rekel, avtor je vložil zelo malo svojega dela, razen koliko je združil stvari skupaj. Ne. Tak da, ampak čisto pravilno citirano. Ne. Mi sicer temu ne pravimo, da gre za plagiarizem. Temu pravimo, da gre za pomanjkanje avtorjevega dodatnega dela. Ne, avtor je pač na hitro te stvari naredil. Ne. Potem, kaj se nam še dogaja, tudi v nalogah, kar opažamo, je to, da pač v nalogah, naprimer, iz ene naloge se vzame ena tabela in v tej tabeli se eni podatki nekoliko spremenijo. To mislim, da je tudi Deborah kazala dopoldne, ne.
Potem pa seveda, če greste vi zdaj te podatke preračunavati, pa končne rezultate hočete dobiti, boste pa videli, da dejansko so pa končni rezultati drugačni, kot so tisti, ko so v besedilu zapisani. Ne? Tako da to je tudi taka stvar, ki se pogosto dogaja, tako da tabele je zelo bistveno tudi prekontrolirati. Seveda, zelo pomembno je kopiranje slik, pa programske kode in pa drugih večpredstavnih vsebin. Tudi v tem primeru je treba ustrezno citirati ali pa tudi v določenih primerih zaprositi avtorja za dovoljenje, da se lahko neka slika objavi, ker slike ene so pod, ene so takšne, ene slike so takšne, da jih lahko javno takoj uporabimo, torej da jih lahko vstavimo k sebi, ne, če so pod kakšno Creative Commons licenco, naprimer CC BY ali pa CC SA, naprimer, torej, in pa podobne licence. Ne. Druge, ko pa imajo zaščitene avtorske pravice, je pa treba vprašati, naprimer, založnika za dovoljenje, če lahko to sliko uporabite. Tudi enako je pri predstavitvi. Torej, če bi nek PowerPoint naredili in bi uporabili eno sliko, ki je niste vi narisali, je treba pač nekje to navesti. Ne. Potem je tu naslednja vrsta plagiarizma, o kateri je Debora precej govorila, to je pa parafraziranje. Torej, vzamete nek tekst, v tem tekstu spremenite določene besede ali pa zamenjate z besedni vrsti red. In seveda potem nikjer ne navedete avtorja. Ne? Če bi navedli avtorja, potem je ta parafraza ustrezna, ker pa če ga pa ne navedete, ne? Potem pa seveda to ni ustrezno. Dostikrat ljudje namerno ne navedejo avtorja, zato ker mogoče so to zaključki njihove naloge ali pa naprimer je to teza, tako sem razložil prej na začetku. Ne? In v tezi seveda ne smemo navajati drugega avtorja, kdo je bil avtor tistih stavkov. Naprimer, ne? Tako da parafraziranje je zaželjeno, enako je zaželjeno povzemanje, je pa treba seveda ustrezno navajati avtorja. No, potem so pa še tu primeri, ki so pa bolj kritični. In so vezani na tako imenovan prepis vira. Ne? Kjer pa ravno tole se uporablja parafraziranje in včasih se citira, včasih se ne citirajo, torej posamezni deli. Ne? Potem seveda, torej sinonimi se uporabljajo, kar sem že prej tudi razlagal, ne? Ampak pomen vsebine je identičen. Pa kot sem prej omenil, citiranje virov, torej tiste najpomembnejše dele, tam ne citirajo, se ne citirajo dela. Bi pa omenil še en prepis vira, ki je pa zelo pogost, ne? Temu se pa reče v angleščini tako imenovan obfuscated plagiarizem. Zakaj gre? Tu pa nekdo namerno neke vsebine pretvori v takšno obliko, najprej jih prepiše, potem pa uporabi namesto praznih mest bele črke. In seveda detektorji podobnosti vsebin ne zaznajo. Ne zaznajo, da gre tu za prepisano besedo. Ne? Zato, ker tiste bele črke pa tudi mi, ko vidimo, torej ko vidi naprimer mentor neko vsebino, si ne misli, da je ta stvar prepisana, če detektor ni našel nič. Ne? Potem druga stvar, ki je tudi kritična, je pa ta, ne, da lahko uporablja tudi posamezne druge črke, naprimer iz cirilice ali pa simbole, ki čisto so enaki našim črkam. In tudi v tem primeru ni možno zaznati, ne, ni možno zaznati, če nimate ustrezno narejenih programov. Ne. Mi, na primer, smo prišli do tega problema in sedaj
večinoma primerjamo besedila na tak način, da najprej preverimo, kot iz tako imenovanih PDF dokumentov pretvorimo v tekst, ali je tisto besedilo smiselno. In deli, ki niso smiselni, če opazimo takšne dele dokumenta, ki niso smiselni, potem naredimo na celem dokumentu, dokumento OCR, torej Optical Character Recognition. Ne? Če pa je vse ustrezno, torej da so, da je tekst dejansko sestavljajo besede v določenem jeziku, nekaj v slovenščini, nekaj v angleščini, potem pa tega ni potrebno delati. Ne? Še druga stvar je, kaj delajo tudi včasih, tudi določene dele besedila pretvorijo v sliko. In v tem primeru nam eni deli besedila izostanejo in mi smo se tudi odločili tak, da vse slike, na vseh slikah delamo optical character recognition, torej dobimo, iz, če so v slikah neke besede, ne, te besede zaznamo. In to je tudi ena izmed stvari, ki je zelo pomembna. Ja, potem je tule kraja ideje. Noben program danes ne zna ugotoviti, da je nekdo ukradel idejo iz nekega dokumenta. Ne, zaradi tega, ker če vi napišete isto delo z isto idejo, torej uporabite isto idejo, pa je z svojimi besedami napišete, je zelo težko dejansko ugotoviti, ali gre za isto stvar ali ne gre za isto stvar. Ne. Do določene mere se da ugotavljati pomen. Ravno na podlagi analize sinonimov, pa na podlagi tako imenovanih terminoloških pojmov iz določenega področja, ampak dejansko še danes ne obstajajo takšni programi, ki bi lahko kaj podobnega reševali. Potem naslednja stvar, naslednja torej, vrsta plagiato je recikliranje. Torej, da uporabimo da uporabi avtor svoja predhodna dela. Ne, temu se reče tudi samoplagiranje. Ne. In pa, kot je Deborah že dopoldne razlagala, imamo še tu prevajanje besedila iz drugih jezikov, brez da bi vir citirali. Tu so res, da tako imenovani Google Translate, kak bi rekel, torej prevajalniki lahko neka možnost, ampak izkaže se, da če vi prevedete neko strokovno besedilo, smo učel Google Translate in to vključite, ne, potem bo takoj mentor opazil, da je nekaj narobe. Ne. Če ga boste pa to besedilo vi potem ustrezno razumeli in ga prepisali, pa brez da boste, ne, mislim pa ustrezno napisali, brez da bi navedli vir, pa seveda ne bo mogel mentor ugotoviti, odkot je bila ta stvar vzeta. Ne. Torej, to je vrsta plagiatov. Zdaj pa, kako se izognemo plagiatorstvu? Trije načini so zelo enostavni, parafraziranje, citiranje, povzemanje, pa bom na kratko mogoče razložil posamezne stvari. Ne. Prej sem že omenil, parafraziranje je dejansko krajše povzemanje, kjer dejansko zamenjamo določene besede v posameznih stavkih, pa mogoče tudi zamenjamo vrstni red besed, pa tudi vrstni red stavkov lahko zamenjamo. Ne. Predvsem, kar je bistveno, ne, lahko uporabimo sinonime, torej pomembno je, da ohranimo strokovno terminologijo iz tistega področja. Ne. Če nekdo Google Translate uporabi, ne, potem boste hitro videli, da Google dela na konceptu, da besedo po besedo prevaja in seveda bojo tisti strokovni pojmi, ki so dejansko sestavljeni iz več besed, ki so n-grami, jih ne bomo mogli ustrezno dejansko zaznati kot strokovno terminologijo. Ne? Torej, ampak najpomembnejše je seveda, da delo citiramo. Ne? Glede, tu sem jaz en primerček uporabil, gledajte, uporabil sem, kar je Šreka ven, kaj je Šrek pač rekel, ne? To je tista risanka, verjetno poznate vsi, ne? In seveda ta stavek se da brez problema parafrazirati, ampak seveda Šrek je naveden. Ne? Šrek
ne, smo ga navedli tukaj noter, torej dejansko smo avtorja s tem navedli. Ne. To je pomembno, da je avtor naveden, ne, da dejansko so njegove, v tem primeru je pač tole lik iz filma, ampak drugače pa so moralne pravice, za, če bi imeli zdaj nekje še citat na film, ne, ki je tudi isto imenski, torej Šrek se mislim, da imenuje film, ne bi bil problem. Ne. Vidite, pomembno je tudi tole, ne, vidite, zdaj to je pri parafraziranju, ne, pri citiranju je pa bistveno to, da dejansko nesporno, torej, če gre za čisto direktni citat, ne, vidite, da moramo nesporno povedati v apostrofi, da smo tole dobesedno vzeli. V Sloveniji, na žalost, je malo takšne prakse. Ne. Vse v določenih znanstvenih besedilih pojavljajo dobesedni citati, ampak drugače pa se izkaže, da večinoma smo še nekak navajeni, da naredimo tako, kot smo tule naredili, parafraziramo besedilo, pa navedemo avtorja, ali pa niti ne parafraziramo, samo da navedemo avtorja zraven. Ne. To je manjša napaka, ne, če je dobesedno vzeti tekst, bi ga morali zmeraj dati v apostrofe. Ne. To je najbolj bistveno. Vidite, tu imamo zdaj dva citata. Mogoče bi še tule vam tudi, potem bomo tak prosojnice dali na voljo, verjetno, ne bodo organizatori dali na voljo. Vidite, s kolegi smo napisali ena navodila na področju akademske integritete. Del teh navodil je tudi plagiarizem, pa še precej stvari je noter, od to, čemer se je danes dopolne razpravljalo, sami etiki raziskovanja, o podatkih, naprimer, ogromno stvari je pač noter zajetih, ne, tak da, če boste, vas bo zanimalo, seveda si pogledajte tudi tale navodila, cirka enih 90 strani v angleščini, v slovenščino se še prevaja, bomo pa, upam, da tudi prevedli, verjetno v naslednjem letu tole v slovenščino. Ja, vidite, tu sta dva citata, to je krajši citat, v katerem dejansko tam Merton je uvedel pojem citation amnezija, ne, v enem je pa Garfield navedel drug pojem bibliographic neglect. Ne, in dejansko so s tem avtorja, oba avtorja pač moralno so jim zadostili, ne, če zdaj imamo tega Mertona imamo vir opisan in pa Garfielda vir opisan, potem seveda je to popolnoma ustrezno. Ne. V drugem primeru gre za daljši citat, vidite, ker imamo pač kar precej teksta, ki je dobesedno vzet iz tega Mertona, ne. Tako da tudi v tem primeru je pač ustrezno citirano. Ne. Svetujem vam, čim več je potrebno citirati. Ne. Več, ko se bo citiralo, boljše bo, boljše, manj verjetnosti je, da bo nekdo čez 10 let rekel, zdaj pa je tole plagiat. Ne. Ker vemo, da se skozi čas spreminja, kak bi rekel, miselnost oziroma se tudi ta pravila, etični kodeks na področju akademske integritete se zmeraj bolj upošteva. Vem, da v časih, ko sem jaz začel na fakulteti, je bilo dovolj, da si navedel literaturo pod tistim, kar si napisal. Niti ni bilo treba citirati, niti ni bilo potrebno še dejansko dodatno pač te stvari opisati, ne. Torej, da bi prav citirali z apostrofi, to se sploh ne spomni, da bi mi takrat delali. V glavnem nismo imeli takih navodil, ne, in tu se skozi časo se stvari začele nekako tam od leta 2000 naprej so se začele potem stvari postavljati na noge, ne, in sedaj seveda so ta pravila precej bolj ostro definirana. Ne, seveda takrat tudi ni bilo nobenih detektorjev, plagiatov, ne. Tudi so bili primeri, ko so ljudje šli v tujino, pa so se tam vzeli doktorate, pa so stvari prevedli, pa so tu naredili doktorat pri nas, ne, naprimer v Sloveniji.
Ne. Zdaj, mogoče je ravno, ko se je pogovarjal, ko so se dopoldne, ko je Debora imela predavanja, ne, miselnost, ki jo imajo Nemci, ne, je čisto drugačna na tem področju, kot jo imamo mi, ki smo delno Balkanci, in pa seveda, kot jo imajo, naprimer, še nižje pač v drugih državah, naprimer v Turčiji ali pa. Ne. Ja, ker dejansko tam plagiarizem. Ni, kako bi rekel, naprimer v Indiji, tudi je plagiarizem, ali pa na Kitajskem, celo zaželen. Ne. Treba je dejansko vzeti od šefa njegov članek, pa ga vključiti v svoj nov članek. Ne, pa seveda šefa zraven napisati. Se bomo potem mogoče na primerih videli, ko ravno delamo za eno raziskavo. Tako da se spreminjajo stvari, in seveda je pametno, da se. Držimo, kako se ustrezno citira. Vidite, tu je pa primernega daljšega citata, pri daljšem citatu se pa običajno zamakne ta vsebina, ki je bila prepisana. Ne? Ker daljši citat nima smisla, da bi tu na začetku dali apostrof, pa na koncu apostrof, ne? Torej dvojni apostrof, ne? Pač pa se na takšen način citira stvar. Ne? Ve se pa, da odkot je vzeto, dejansko. Potem pa naslednja stvar je pa povzetek. Vsi poznamo, kako se povzemajo stvari, gre predvsem za to, da dejansko imamo daljše besedilo in iz tega daljšega besedila povzamemo pomembne poudarke iz tega besedila. Včasih se da poudarek narediti tudi kar v enem stavku. Najprej se običajno začne povzetek tako, da napišemo en stavek, v katerem povemo, kdo, kaj, kje, zakaj in pa kako. Potem pa to razbijemo na več stavkov, ne, oziroma napišemo še več stavkov iz tega. Ne, jaz seveda to sem namerno dal malo več teksta, ne, da si lahko mogoče pač pogledate, kako si jaz predstavljam povzetek. Tule je en primer povzetka, če bi šli na Wikipedijo, ne, bi videli, da v Mariboru piše tam precej, ne, da je kar dolg tekst. Vidite, iz tega teksta pa sem jaz danes ravno povzel en delček tistega, kar se mi je zdelo pomembno. Ne. Seveda bi pa lahko še precej dodal zraven. Ne. Ampak bistvo dejansko lahko relativno hitro zapišete, potem pa dejansko to ustrezno citirate. Potem bi se Wikipedijo citiralo in bi potem ostalo si lahko avtor oziroma tisti bralec prebral tam. Vidite, zdaj še tule mogoče en. Zopet en primer, ki ga je pa naredil moj kolega Salim Razi, on je pa iz Turčije, iz Kanakal, ne, in on je tudi eno knjigo napisal na to temo, ker v Turčiji se zelo pozna, da oni so premalo vlagali v to, da bi preprečili plagiarizem, da bi preprečili slabe. Kako bi rekel, navade pri raziskovanju. Ne, in dejansko se vlaga zdaj precej truda, da bi tudi Turki bili na tem nivoju. Ne. Vidite, tu je en primer kratkega citata, tu je primer parafraziranja in tu je primer povzemanja iste vsebine. Ne. Tako da tudi povzamemo lahko, kot vidite, v enem stavku včasih. Ne. Zdaj pa, kdaj vira ni treba navesti? Vira ni treba navesti, če predstavlja to znanje, ki smo ga mi pač napisali, neko splošno znanje. Naprimer, primer splošnega znanja je Pitagorov izrek. Ne? Ali pa primer splošnega znanja je, da se je Prešern rodil v vrbi na Gorenjskem, naprimer, in podobno pa. Katerega leta se je rodil, to je splošno znanje, ki smo se ga mi naučili v srednji šoli. Ne? Samo zopet en velik problem je pa v tem, kdaj narediti ločnico med splošnim in pa zelo specifičnim znanjem. Merilo bi naj bila srednja šola, ne srednješolsko znanje. Ampak je včasih tole tudi težko definirati. In dostikrat ljudje mislijo,
da za nekatere stvari ni potrebno navajati referenc, ker je tole splošno znanje na nekaterem znanstvenem področju, predvsem zaradi tega, ker se že dolgo časa z tem področjem ukvarjajo. Ne? Tako da ta ločnica ni točno določena. Zato je boljše, da v določenih primerih uporabite tudi citate. Res da, tudi če bi zdaj, na primer, pogledali neko univerzitetno diplomo, ne, tisto, kar so se študenti učili v prvem letniku na fakulteti, na primer, pri matematiki, ne, seveda ne bo nekdo navajal, avtorjev tistih osnovnih stvari, ki jih pač potrebujete za to, da z matematičnim aparatom opišete vsebino, ne, ki jo imate v diplomski nalogi. Ja, zdaj pa kako ugotovimo, da gre za plagiat? Ne? Tu vidite zopet, kaj je Deborah rekla, ne? Rekla je, da ni programa računalniškega, ki bi lahko z gotovostjo rekel, da je nekaj plagiat, pa nekaj ni plagiat. Računalniški program lahko samo ugotovi, koliko procentov je podobnega z drugim delom, ne, pa našteje tista dela in pa tudi podsodnosti z vsemi tistimi deli. Ne. In v tem primeru, glejte, se morate lotiti vsebine posameznega dela. Ne. Torej, treba je pogledati, tu sem jaz zdaj sicer navedel stvari, zdaj pa še mogoče kar na posamezne dele. Prvo, katero temo imamo, kakšno raziskovalno vprašanje raziskujemo. Potem, če gre tole za neko študentsko delo, ali je to vprašanje iz konteksta te dotične enote, na primer, če smo študentu dali seminarsko nalogo iz, na primer, ogrodij, na spletnih ogrodij, ne, pa bo nekdo nam prinesel nalogo, ki je pa vezana na nek programski jezik, potem seveda ta naloga nima nič skupnega z tistim, kakršno vprašanje smo mi nekomu zastavili. Ne. Potem seveda pri diplomskih nalogah je tudi pomembno, da pogledamo dispozicijo, ne, in na podlagi, dostikrat se lahko iz dispozicije tudi vidi, če bo že študent želel prepisovati odkot drugod. Ker tudi dispozicije se vam včasih splača preverjati v detektorju podobnosti vsebin, da vidite, če ni od kakšnega kolega vzel dispozicijo, na primer iz sosednega študijskega programa, ki podobne stvari imajo, ali pa na primer v našem primeru na fakulteti za elektrotehniko, računalništvo in informatiko, ne bi nekdo lahko iz fakultete za računalništvo in informatiko v Ljubljani vzel, na primer, dispozicijo od kakšnega kolega, ki je pač šel študirati v Ljubljano, ne, na primer. Potem, kaj je bistveno, ne, kot sem že enkrat omenil, ne, študenti prepisujejo tudi med seboj in pa prepisujejo tudi tako, da sami sebe replicirajo. Na primer, ima seminarsko nalogo pri enem predmetu, potem pa ima replikacijo te iste seminarske naloge pri drugem predmetu, pa dejansko ni potrebno toliko truda, da te stvari naredi, ne. Drugo pa je seveda tudi med generacijami prepisujejo, ne. Potem tudi bistveno je, ne, seveda, kaj hitro lahko opazimo, ne, da avtorji imajo določen nivo znanja, ne, in na podlagi tistega znanja mi lahko predvidevamo, kaj je nekdo sposoben napisati, ne. Če bo vsebina preveč strokovna za nivo znanja, potem je verjetno vzeta od nekoga drugega, ne. Ali pa če je na nižjem nivoju napisana, tudi lahko, da je nekdo kar vzel od nekoga drugega, ne. Potem seveda, ali so uporabljene dobro znane in določene smernice za argumente, ki še niso preverjeni, ne. To je tudi pomembna stvar, ne. Potem tudi glede podatkov je podobno, ne, tako da. Potem naslednja stvar je pa koncept in pa struktura dela, ne. Dostikrat pri plagiatih opazimo, da plagiati
v plagijatih ni neke rdeče niti znotraj vsebine. Torej, da se stavki oziroma odstavki med seboj ne povezujejo. In pa dostkrat so eni deli, ki niso povezani z raziskovalnim vprašanjem. Ne? Zdaj zopet se lahko vrnem na primer, ko sem bil sodni izvedenec v primeru tega podjetja. Tam so imeli ene dele, ki so bile vzeti iz diplomske naloge in predstavljajo res čisto splošno znanje. Naprimer, o barvah. Naprimer, ne, iz ene diplomske naloge je bilo vzeto, dva poglavja celo sta bila vzeta o barvah, pa kako vam barve vplivajo na to, kako bodo dejansko se uporabniki odločali, naprimer, potem, naprimer, če bo se neko glas naredil, ne, komu so kakšne barve namenjene in podobne stvari. Ne. Ampak je bilo dejansko takšno čisto osnovno znanje o barvah. Ne. Potem pa so seveda kar nametali poglavja skupaj, ki niso imele dobene rdeče niti. Ne. Dejansko je bila nametana stvar skupaj in to lahko relativno hitro opazite. Seveda lahko tudi hitro opazite, če je nekdo drug na isti način torej stvari zapisal. Torej, hitro lahko, še mogoče ena stvar, o kjeri nismo toliko, še nisem toliko povedal, ne, je to, veste, vsak človek ima nekak svoj osebni terminološki podpis, to pomeni uporablja določene besedne zveze, ki so vezane pač na njegovo predznanje, pa v kakšnem krogu se giblje in takole, če preverjate dokumente od nekoga v roku 3 let, lahko brez problema ugotovite njegov terminološki podpis. Ne. Cirka 100.000 besed je dovolj, da se da ugotoviti in potem na podlagi tega identificira določenega avtorja. In če vidite nekje druge, da je nekdo uporabljal podobne besedne zveze, ne, potem seveda lahko hitro rečete, da to pa ni zdaj od tega, od avtorja, od, naprimer od študenta, ali pa tudi, se pravi, enako velja za znanstvene članke. Ne, gre za podoben koncept. Ne. Potem bistveno je, to sem že prej pomenil, če si deli izdelka sledijo v nekem logičnem zaporedju, ne, običajno pri znanstvenih člankih vemo, da rabimo najprej uvod, potem motivacijo, potem pregled dela, ne, potem metode, kakšne bomo uporabili, potem pa sledi dejansko raziskava, pa opis rezultatov, pa diskusija. Ne. Na koncu je ta koncept relativno znan. Ne. Kaj se tudi dogaja, veste, če nekdo ne uporabi tako imenovanega avtoštevilčenja, ne, ali pa vzame nekaj iz ene druge naloge, da so številke v kazalo malo čudne včasih. Ne. Torej imamo poglavje 3, potem pa imamo kar znotraj poglavja 3, 5.2, na primer, ali pa podobne stvari. Ne. Tako da že ko kazalo pogledate, lahko hitro ugotovite, da je kaj nekaj narobe. Ne. Seveda tudi kazalo, to, kar bom vam kasneje pokazal, ne, lahko ugotovite, da se eni deli podvajajo z nekom drugim. Ne. Potem seveda besedilo, ne, imamo opombe, ki nimajo povezav, ne, dejansko. Torej, to je tudi pogosta stvar, torej v besedilo znotraj naredite opombo, opombe pa nimate nikjer. Ne. To je zelo pogost znak, da je nekdo od nekoga prepisal. Ne. Potem je tu stil pisanja. Ne. Prej sem že omenil ta osebni terminološki podpis. Ne, relativno se da hitro ugotoviti, da če so posamezni deli napisani popolnoma drugače v drugem stilu, da ne gre za istega avtorja. Nekateri programi za detekcijo podobnosti tudi imajo delno tako imenovano preverjanje stila, ampak ta stilometrija tudi ni dovolj zanesljiva za enkrat, da bi lahko se to uprli na tole. Lahko nam sistem pove, da so eni deli besedila
pač v drugem stilu napisan. Ni pa možno ugotoviti, da gre res tole za dva različna avtorja. Ne? Ker lahko je tudi nekdo parafraziral vsebino, pa je vzel od nekoga drugega stvari. Ne? Prej snomeno, besedišče, terminologija je pomembna. Ne? Torej pa isti tehnični strokovni termini tudi. Potem seveda izkušenost avtorja pri pisanju, ne, se takoj opazi, če je nekdo začetnik, nikdar ne bo mogel napisati nekega zelo, zelo dobrega članka. Bo potreboval nekaj časa, bo jo morali recenzenti kar precej stvari dati napotko, ne, da bo lahko potem čez nekaj časa začel dobre članke pisati. Ne. Seveda, kaj se še opazi? Opazi se še tudi to, ne, da so včasih teksti, ki se odkodrkoli drugod zamejo, imajo nekakšne drugačne fonte. Imajo, naprimer, uporabljeno ponekod dele besedila označene v poševnem slogu ali pa z tak, da so da krepko, torej imajo torej dele, ki so pač besede, ki so krepko označene, ne, naprimer. Tudi vse to mislim, da vam potem naprej pri citiranju podano, ne, tudi pri citatih seveda se lahko podobno dogaja. Ne. Pa tudi kratice. Ne. Dostkrat v tehle člankih in pa tudi v na koncu diplomskih nalogah naletimo na tole, da so dejansko najprej uvedene ene kratice, potem se pa uporabljajo nekoliko spremenjene kratice. In to je veliko krat znak, da je lahko nekaj plagiarizem. Prej sem že omenil stil citiranja. Tu vam zopet lahko povem en primer ene moje diplomantke, ki je vzela, njena tema je bila informacijska varnostna politika. Je seveda bolj iz računalniškega stališča, ampak seveda se s tem ukvarjajo tudi na ekonomski fakulteti v Ljubljani in pa na fakulteti za organizacijske vede v Kranju. Ne, in kaj je študentka naredila? Študentka je vzela eno poglavje iz ekonomske fakultete, eno poglavje iz fakultete za organizacijske vede v Kranju. In pa potem je imela še en del napisan, ne, pač je sama pisala in v samem delu so bili trije različni citatni stili. V navedbi literature je bil uporabljen prav citatni stil, znotraj naloge pa so se, torej v besedilo pa se je pojavljal lajkat referenca v oklepaju, pa je bil navedeno ime oziroma priimek avtorja pa letnica, in to na dva različna načina, ker so dva različna stila bila uporabljena, citatna, na različnih fakultetah. Potem pa še tretji stil so bili pa oglati oklepaji z številkami. Ne, in seveda se tole takoj iz tega da videti, da gre za plagiat. Ne. Potem seveda druga stvar je pa seveda, kako je citirano. Ne. Prej sem že dosti razlagal s temi dvojnimi z apostrofi, ne, če je ustrezno citirano, ne, ker tole sicer v Sloveniji se že zmeraj ni dovolj uveljavilo. Ne, še zmeraj imate v Sloveniji samo navedbo avtorja, čeprav je popoln citat, to pomeni, da je dobesedno vzet stavek ali pa več stavkov. Ne. Ne, v tem primeru seveda bi bilo potrebno uporabiti pravilen citat, ne, pravilno citirati v apostrofih in pa potem navesti referenco. Ja, to sem prej le tudi omenil, ne, da so bili citati v delu od moje študentke različni. Ne, torej v besedilo so bili na različen način vključeni. Ne. Tudi, vidite, tole je pomembno, jasno se more biti razvidno, kdo je zdaj avtor tiste misli, ki je bila citirana. Ne, to je potrebno jasno definirati. Potem pri literaturi, ne, sem že tudi prej povedal, kaj je osnovni problem
da včasih, ko se pojavlja tako imenovan mozaični plagiarizem, se kar literaturo vzame, kar tudi copy-paste, se vzame tekst, pa se copy-paste literature naredi. Ne? Tako je bilo tudi pri tisti nalogi, ko sem jo omenjal z tistega podjetja, elaborati iz tistega podjetja, ne? In se je literatura, ista literatura, celo večkrat pojavila med viri. Ne? To je že tak znak, ne, seveda še bolj kritično je, če se seveda ne uporabi isti, isto, kak bi rekel, isti citatni stil za navajanje literature. Ne. Tudi to se včasih dogaja, ne. Ker v enih citatnih stilih je potrebno napisati, naprimer, ime pa priimek, v drugih pa je treba napisati, je pa treba napisati priimek, pa samo samo prvo črko imena, ne, naprimer pa piko zraven. Ne, tako da se relativno hitro lahko tudi iz tega dosti podatkov dobi. Ne. Drugo, kar je, veliko krat ugotovimo tudi v takih tekstih, da podatki o bibliografiji niso popolni. To pomeni, da so nekatere reference navedene, ki jih pa od spodaj pri navedeni literaturi sploh ni. Ne. Obratno se pa dogaja tudi to, ne, da je nekje navedeno ogromno referenc, ki pa nikjer v literaturi niso uporabljene. Ne. Tako da tudi na to je treba gledati. Ne. Drugo pa, kar se tudi izkaže, to pa zopet en primer iz moje prakse, bi lahko rekel, ko sem tudi sodeloval zraven pri temle, bila je ena študentka, ki je diplomirala tam leta, oziroma, ja, je že diplomirala, ja, 2018. In kaj je ta študentka naredila? Študentka je šla v knjižnico in vzela eno diplomsko nalogo iz leta 98. Ne? In to nalogo je šla poskenirati. Ta naloga ni bila nikdar v digitalni obliki in jo je potem oddala kot kot da je to njena naloga. Ne? Malo je uvod spremenila, pa malo je tudi tale povzetek še dopolnila, ampak dejansko je bila naloga identična. Literatura je bila izpred leta 98. Ne? Tak da že iz same literature bi lahko mentor ugotovil, da je nekaj tu narobe. Ne? Kaj se pa potem zgodilo? Potem pa, ker so ta dela javno objavljena, je pa gospa, ki je diplomsko nalogo leta 98 napisala, šla gledati malo, pa je to delo našla. Ne? In je šla malo brati, rekla, da je zanimalo, kaj je novega. Ne? In je seveda potem se ugotovilo, je sama ugotovila, ne, da je dejansko ta naloga prepisana in seveda prijavila univerzi. Tako da tudi, če so zastareli viri, pa tudi nekateri viri, če so netipični, ne, pa če imate URL-je, ki ne delujejo, da kliknete tja, pa na tistem viru ni nič, ne, ker to se na žalost na spletu zelo pogosto dogaja, če nekdo kopira, vzame tiste vire, ampak eni viri, na žalost, so že, jih ni več dosegljivih. Ne? Ne, in potem seveda dan se mora pri spletnih virih navajati, da je bilo to doseženo, ne? Ker lahko je že naslednji dan, naprimer, tega vira več ni, ne, na spletu. Ne? Kaj sem še mislil tule povedati, ne? Tudi v določenih primerih se uporablja zelo dosti spletnih virov, ne? Običajno so relevantni, mislim, lahko so spletni viri, ampak je relevantna znanstvena literatura, ne, ne pa spletni viri. Ne? Tako da pri spletnih virih nikdar ne veste, naslednji dan je lahko na isti spletni strani čisto nekaj drugega. Naprimer, kaj jaz vem, imate nek članek o Marijini družbi, ne? Naslednji dan je pa lahko na mestu tistega kaj drugega, ne? Na istem spletnem naslovu. Ne? Pomembno je to, da predvsem uporabljena literatura izvira iz konteksta dotične raziskave. Potem tudi glede na velikost dela,
ne, se pol določa, kako obsežna mora biti bibliografija. Ne. Potem doskrat lahko izkazala, ugotovimo, če je bila ta stvar prepisana od kod drugot ali je, gre za pač čisto originalno stvar. Ne. Tak da. In pa enako je pri ilustracijah. Ne. Doskrat, če nekdo od nekoga vzame neke stvari napačno, navaja neke tabele ali pa slike, ne, še naprimer slike odvisno pač običajno se številči v nekem zaporedju, ne, vmes pa je ena slika, številka, ki dejansko ni v ustreznem zaporedju ali pa je celo na drugačen način številčena, ne, ker nekdo številči naprimer 2.1, 2.2, nekdo pa številči slike 1, 2, 3, 4, enako je s tabelami. Ne. Tudi ne, potem pa imate različne načine, ali se napiše tabela pred, torej naslov tabele pred tabelo ali pa za tabelo. Ne. Tudi to so takšne stvari, ki se lahko relativno hitro ugotovite, zakaj gre. Ne. Predvsem pa, kar je bistveno, ne, če imate neke podatke, naprimer v tabelah, je treba navesti, ali ste te podatke vi sami pridobili ali pa ste jih vzeli od nekoga drugega. Ne. Dostkrat se ne navaja, da se podatki vzamejo od nekoga drugega. Ne. In to je tudi pogosta stvar. Ne. Zdaj pa še mogoče enih par izkušenj z študentom. Ne. Običajno mora profesor sodelovati nekak z tem pri celem pripravi, cele naloge. Ne. Običajno študent tudi kakšne stvari pripravi, osnutek, naprej pri diplomskih nalogah je že tako, ne. Potem pa se dejansko popravki delajo sproti tudi, ne, in se tudi takoj vidi, ne, da gre za, torej, da je sodeloval v celotni, mislim, v celotnem procesu je sodeloval tudi tisti, ki pregleduje delo, ne, in lahko oceni, če študent to delal sam ali ni, ne. Tudi hitro lahko vidimo, ne, če sta dva enaka ali pa podobna pisna izdelka, ne, potem lahko relativno hitro vidimo, da dejansko, torej, da je nekdo pač prepisal, ne, iz prejšnjega leta, naprimer, ali pa od svojega kolega. Ne. Tudi avtorjeva pričakovanja, torej izkušnjam, to sem že prej tako povdarjal, ne, pa če ste seveda se s študentom pogovarjali, je treba pogledati, če on dejansko vključil pripombe. Jaz sem imel že primer študenta, ki smo dal pripombe in on je samo na začetku popravil stvari, potem pa dejansko ostalo nič ni popravljal. Ne, ampak jaz grem celo diplomsko nalogo skozi, pa vidim, tu so še, pa niso bile vključene moje pripombe, ne, in potem tudi lahko relativno hitro seveda to vpliva na, torej na kvaliteto naloge, jo seveda lahko izboljšamo na tak način, če vse pripombe upošteva. Kaj so zdaj pogoste napake študentov, nekako preobsežna bibliografija, potem slabe navedbe referenc, ne, pozabi se kakšna letnica. Pomembno je seveda pri navedbi referenc, da lahko nekdo, ki bi želel, ta vir tudi najde. Ne, in seveda, če ne navedete prave letnice, pa če ne navedete v določenih primerih tudi strani znotraj neke knjige, je težko najti vsebino, ne. Pri članku seveda je treba navesti pač številko revije, letnik revije, potem pa tudi strani znotraj revije, ne, dejansko. Smo že prej omenjali preskromno citiranje, dostkrat navedejo vire od spodaj, pa jih ne, pa noter v literaturi ne uporabijo. Ne. Ne, tudi pri spletnih naslovih je dostkrat problem, da ne navedejo datuma dostopa, ne. Potem seveda omenil sem že to lažno parafraziranje, ne, ker ne navajajo citatov, ne. Potem neobstoječa literatura tudi, ne, torej, kjer dejansko navajajo namerno neke vire, ki so pač ne obstajajo, ne. Omenil sem že ta copy paste plagiarizem, pa takoj, kaj lahko vidite, ko gledate nek vir, ne, neko diplomsko delo, na primer, da študenti, ki prepišejo, uporabijo dejansko
navedejo sekundarni vir, odkot, torej od nekega študenta so vzeli en del teksta, torej pa neke diplomske naloge ali pa z nekega članka in navajajo iste vire, ki jih je imel ta članek. Navajajo pa dejanskega vira. Dejanski vir je naprimer torej članek, odkot so skopirali. Delajo pa tako, da uporabijo samo sekundarne vire. Tudi te navedki referenc na vire med besedilom so problem. Problem je tudi tako imenovana bibliografska amnezija, ker se pozabi dejansko navesti vir, čeprav smo za ta vir, pač ga študent pozna, pa ga je pozabil navesti. Prej sem omenjal že ta patchwork plagiarizem, ker ne, oziroma parafraziranje, ker namerno ne navajajo virov. Dostkrat seveda na hitro namesto copy-paste plagiarizma uporabijo tako imenovan find replace plagiarizm. To pomeni, da poiščejo ene dele besedila oziroma strokovno terminologijo, pa tisto strokovno terminologijo malo spremenijo. Tako da find poiščejo in replace naredijo določene besedne zveze v celem tekstu. Ali pa včasih kaj delajo tudi, namesto strokovnih terminov uporabijo potem kar okrešavo odznotraj. Pa na začetku mogoče navedejo tisto okrešavo in seveda potem ni možno ugotoviti, da gre za plagiarizm. Prej dopoldne je tudi Debora omenila pawn sacrificed plagiarizm, zakaj gre pa tu. Tu pa tiste, dejansko nekdo citira vir, ampak citira dejansko tale, kak bi rekel, nepomembne dele v tekstu. Tiste pomembne dele, naprimer v tekstu, odkoder je pa tudi on vzel stvari iz tistega vira, katerega je citiral, pa ne citira. Naprimer, kaj zvem, tam, ko je rezultate kot svoje lastne želi prikazati, on tistega, to je občutek dobi seveda tale, ki pregleduje delo, da je vse ustrezno. Dejansko se pa izkaže, da so ti rezultati bili vzeti od nekoga drugega. Omenil sem že prej agregiran plagiarizem ali pa remiksen, rečemo temu, in pa tudi ti mešani stili citiranja, to sem že tudi prej omenil. Vidite, zdaj, če sumite, da gre za plagiat, potem je pač treba preveriti in v tem primeru je pač treba tudi vedeti, na koga se daj obrnete. Naprimer, pri nas je tako, da imamo na fakulteti komisijo, ki se ukvarja z prekrški in plagiat je resna kršitev. In potem glede na stopnjo plagiata se potem dejansko pač sankcije nekaj določijo študentu. Tako da je čisto odvisno, na katerem nivoju je ta plagiat, pa se potem pač določi, kakšne sankcije bodo nastopile. Tudi pomembno je pri študentu to, študenti v prvem letniku še niso seznanjeni s temi stvarmi, v višjih letnikih pa že morajo poznati principe, kako se znanstveno lotiti neke raziskave in kako ustrezno citirati, parafrazirati in pa kako ustrezno povzemati od nekoga drugega. Seveda, če je plagiat, je treba ustrezno stvari dokumentirati tudi. To pomeni, da je treba imeti trdne dokaze, ki jih date potem te komisiji, ki te stvari preiskuje, potem pa da rezultate. To je mogoče, kar se tega tiče, zdaj pa na kratko mogoče povedal, kako delujejo programi za detekcijo. Vsi programi delujejo na podobnem principu. In sicer običajno so takšni, da uporabljajo sočasno bazo svojih dokumentov in pa gredo tudi na splet. Eni programi pa uporabljajo samo bazo svojih dokumentov, tako da to je čisto odvisno. Zdaj, če gredo na splet,
pa iz spleta poiščejo relevantne vire, tako je Deborah danes dopoldne kazala. Ne. Zelo težko je strojno iz naprimer, nekega teksta, ki je dolg naprimer 50 strani, poiskati zelo najbolj relevantne ključne besede in, poslati naprimer, v Google, pa da dobite potem rezultate. Če to pošljete v Google, je še en problem, da Google rangira spletne strani po, po dejansko njihovi, v njihovem poslovnem modelu. To pomeni tiste spletne strani, da višje, s katerimi bo lahko nekaj zaslužil. V začetku so seveda tudi običajno reklame, pa ob strani so reklame. Ne, in lahko vam to zelo, zelo, lahko je nekje na tisoči strani dejansko relevanten dokument, ki ga pa Google ne bo našel. Ne, tako da pri spletnih, tisti, ki delujejo samo za spletom, ki nimajo svoje baze, tisti sistemi, potem tudi nimajo šans, zato sem tudi jaz, Deborah, danes dopoldne napisal, nimajo šans poiskati plagiarizma pri notranjih virih. Naprimer, če imate, tako imamo pri nas na univerzi ali pa na Primorski univerzi, pa še druge tudi inštitucije, ki uporabljajo detekcijo tudi znotraj Moodla ali pa znotraj nekega drugega sistema za upravljanje z učnimi vsebinami. Ne. Ker dejansko potem imate tisto bazo, enako velja tudi za članke, ne? Če lahko vzamete znanstvene članke, ki niso samo v odprtem dostopu, pač pa so tudi tale, ki, ta dela, ki so zaščitena, ne? Avtorsko od teh založnikov, ne? Potem seveda lahko najdete precej več podobnosti. Ne? No, v prvi fazi, kako program dela? Poišče kandidate po neki rangirni funkciji, ne? Potem pa išče najdaljše skupne podnize in navrne rezultat. Ne, on za naš dokument poišče najdaljše skupne podnize z drugimi dokumenti. In potem vrne rezultat, kot vam bom kasneje pokazal v demonstraciji. Ja, zdaj pa kako delajo. Ne, najbolj enostavna tehnika je izračun zgoščenih vrednosti na n-besedah. Glede, vam to kar na tej prosojnici pokazal. Vite, vzame tule naprimer 4 grame, torej po 4 besede skupaj in za te 4 besede izračuna eno številko. Ne, potem se pa za 2 naprej premakne in izračuna številko. Ne. Potem vidite, drug sistem je takšen, pri temle sistemu vidite pa tele 4 besede še dejansko tele 4, pri teh 4 besedah, zato sem pa res pozabil zdaj točno, kaj sem zdaj tule mislil. So mogoče ja, lemizirane. Lematizirano je to, tole je lematizirano, ja, vidite, ker slovenščina je pregibni jezik, ne, ja, lematizacija je tu narejena, ja, pregibni jezik, ne, in vidite, sistema spravi v sistem. Ne, ostale besede vidimo, da so identične, ja, ker ko sem vzel tole prosojnico iz enih drugih prosojnic, ki sem jih imel prej, sem pač tule še na žalost pozabil tole malo zmanjšati tole slikico, ki je noter, ne. Ja, to je lematizacija, no, v temle tretjem primeru, vidite, pa se izločijo zelo pogoste besede. Ne? Se izločijo zelo pogoste besede, ne, in v tem primeru pa dobimo samo tako imenovano pomensko polne besede in iz tega računamo številko. Še mogoče eno stvar sem pozabil, ne, tu lematizacija je eno, ne, drugače pa še tudi izvaja še tudi tako imenovano, torej normalizacija sinonimov se tudi izvaja. Ne, tako da, ker doskrat ljudje uporabljajo predstavljeno, definirano naprimer, pa na različne načine, pač podobne besedne zveze uporabljajo za v tekstu, ne, in na tak tudi pri strokovni terminologiji je podobno, ne, in na tak način lahko mi precej boljše najdemo podobne tekste. Ne, pa v slovenščini še ena stvar, zakaj ravno je tole pomembno,
da, zmaja, da damo ven tele besede, ki so se pogosto pojavljajo, ne, tako imenovan noise, in pa še eno stvar, da jih po abecednem vrstem redu razdelimo, to pa zaradi tega, ker slovenščina omogoča, da na isti način v različnem besednem vrstem redu zapišemo isti stavek, isto poved, tudi isti, no, isti stavek, pa ne spremenimo nič pomena. Ne, in to pogosto delajo tudi ljudje. Ne. Torej, to so zdaj dejansko sta tale dva načina razložena z goščenimi vrednostmi, enkrat za, na N besedah, drugič pa še naravni jezik se uporablja. Ne. Programi, ki delajo na angleško govorečem področju, uporabljajo, ki delajo z angleškimi, angleškimi teksti, običajno uporabljajo kar ta prvi način. Je popolnoma dovolj dober, lahko še v določenih primerih tudi izvajajo tako imenovano krnjenje, ne, v angleščini se končnica ed izloči, pa se končnica s izloči, ne, ampak dejansko več in pa ni potrebno. Angleški jezik je precej bolj enostavn od ostalih. Če bi šli pa naprimer na nemščino, je treba še pa eno fazo narediti, je treba pa daljše strokovne besede razdeliti na posamezne podbesede, bi lahko rekli, ne, če hočemo v nemščini dobro ugotavljati. Ne, potem drugi programi delajo pa na tako imenovanih vrečah besed. Ne, tu pa je koncept takšen. Vidite, tule imamo neke tekste in v tekstu preštejemo, naprimer v tekstu Antony in Kleopatra preštejemo dejansko, koliko krat se pojavlja Antony, koliko krat se pojavlja Brutus in podobno. Ne. Potem pa, ko imamo to narejeno, pa lahko primerjamo tale vektor z tem vektorjem in med njima izračunamo kot, koliko sta si te dve, ta dva dokumenta podobna. Tu pa dejansko gledamo na podobnosti dokumentov. Ne. Mi pri nas uporabljamo tudi to metodo in pa prejšnjo metodo, ki sem razložil na zgoščenih vrednostih s pomočjo procesiranja naravnega jezika. Tako da eno kombinacijo teh metod uporabljamo. Ne, nekateri sistemi ugotavljajo tudi zaporedje citiranja, pa ugotavljajo stil avtorja in pa pri nas delno uporabljamo tudi tako imenovane pomenske podpise, kjer pa samo v odstavkih vzajemo samo besedne zveze, ki mislimo, da so pač pomembne za tisti odstavek in iz tistega naredimo pomenski podpis. In zopet sortiramo pa v besednem vrstnem redu in potem dejansko iz tistega številko zračunamo. V drugi fazi pa delajo vsi programi tako, da iščejo najdaljše skupne nize. Ne? In pa še kaj se uporabljajo tehnike prevajanja programske kode. Ne? Te se pa samo pri programski kodi, kar se programske kode tiče, je pa tako, ne, da tam se pa da relativno enostavno ugotoviti, če je nekdo prepisal en del kode. Vendar se pri programski kodi razen v prvih letnikih, mislim, v višjih letnikih se dejansko takšen plagiarizem ne preverja. Zaradi tega ne, ker vsaj na računalniških fakultetah se teži k temu, da bi študenti ponovno uporabili neko kodo, navedli seveda licenco za to kodo in jo in dodali stvari zraven, ki so pa pač njihovo lastno delo. Ne, zaradi tega, ker če bi vse začeli iz nič razvijati, potem bi bili dejansko popolnoma nekonkurenčni na tržišču. Ne. To je na kratko, zdaj, kakšni programi obstajajo, kar nekaj odprto dostopnih programov in pa kar nekaj plačljivih programov. Identicate, na primer, se za članke uporablja, ostali so pa nekaj jih je naštela pač Deborah dopoldne, ne, ki se pa uporabljajo za torej detekcijo pač za različne stvari. Ne. Običajno so bolj namenjeni v stile programi razni identiketa za dejansko študentska dela pa za na splošno, za splošno ugotavljanje plagiarizma. Identicate ima pa res največjo bazo znanstvenih člankov, ker imajo pač pogodbo z njimi sklenjeno. Ne.
Za programsko kodo pa sta tu MOS pa JPLAC, naprimer, taka dva programa, ki se uporabljata. MOS je ena storitev na Stanfordu, kjer pošljete programe vaših študentov in dobite nazaj rezultat, koliko so se ti programe med seboj podobni. Ne, tako da tudi nima smisla neke kode pisati, ne, še svoje. Se pa tudi z temi programi delno da ugotavljati podobnost programske kode. Zdaj pa jaz eno stvar poudaril, kar pa se meni zdi pomembno, ne, če hočete, da taki sistemi delujejo. Vite, o tem Deborah ni kaj dosti govorila, ampak potrebno je spostaviti procese. Ne. Tu v Sloveniji smo relativno, lahko rečem, kar dober proces postavili. Spostavili smo repozitorije univerz in pa potem še dva druga repozitorija, ene za samostojne visokošolske organizacije in en je za samostojne raziskovalne inštitucije. In seveda iz vsake od teh univerz se dejansko vsako diplomsko delo vda v sistem za detekcijo podobnosti. Enako tudi precej samostojnih visokošolskih zavodov dela te stvari. Ne. Samostojni raziskovalni zavodi tudi preverijo članke. Ne. Drugač pa mi še potem iz drugih virov agregiramo vsebine, agregiramo jih seveda tudi iz virov, ki so odprto dostopni v Sloveniji. Ne. Predvsem v Sloveniji, kaj je mogoče slabost naše zakonodaje, je ta, ne, da dejansko tisto, kar je avtorsko zaščiteno, se ne sme v detekciji uporabljati. Ne. Ameriški programi, američani imajo drugačno zakonodaje in vse, kar je odprto, dostopno nekje na internetu si lahko potegnete k sebi in uporabljate za svoje namene. Ne, lahko procesirate besedila, oni imajo, vse pa res, da v Evropi obeta tudi takšna zakonodaja, da se bo za tako imenovan text mining lahko vse, kar je odprto, dostopno na spletu uporabljalo. Ne. Vidite, to je ena stvar, druga stvar pa je vzpostaviti proces. Vidite, mi smo vzpostavili proces za študente, ki oddajajo diplomsko nalogo, ko odda diplomsko nalogo, se ta diplomska naloga preveri in se pošlje poročilo mentorju, se pošlje poročilo referato in se pošlje poročilo študentu. In če je mentor zadovoljen za nalogo, potem lahko študentu da nalogo. Drugače pa se proces mora ponoviti, ne, dejansko ta del procesa. Ne. Na univerzi v Ljubljani imajo malo bolj zahteven proces, ne, ki je pa tudi podoben, pa še ena stvar je, oni lahko, pri njih lahko študentu da nalogo samo dvakrat, torej prvič, pa potem še enkrat, če drugič ni ustrezno, potem se nažalost postopek diplomiranja zaključi. Še eno stvar bi tukaj omenil in sicer tole, ja, da imajo pa seveda tudi te fakultete svoje sisteme in pa univerze svoje sisteme za upravljanje z učnimi vsebinami in te se tudi dejansko preverja se podobnost. Ne, tako da že študente prej poskušamo naučiti pravilnega citiranja, torej odvisno pač koliko uporabljajo katere inštitucije, ne, in pa pravilnega in pa tudi potem torej pravilnih metod znanstvenega dela, ne. Vidite, enako je tudi za publikacije. Ne, tukaj sicer detekcija ni obvezna. Ne. Mogoče bi še eno stvar omenil, tudi nekatere znanstvene založbe uporabljajo na sistem za detekcijo. Za slovenščino je na sistem sigurno najboljši, imamo največ gradiv. Ne, tako da, če so članki v slovenščini, potem seveda boste tu, bojo se seveda najde največ podobnih del, če taka dela obstajajo. Zdaj bom pa šel malo na demonstracijo, ne, da si malo pogledamo, mogoče, ja, verjetno bom mogel zdaj stop sharing narediti. Samo upozarjam, da imamo približno 10 minut, če potem bi dala pa vprašanjem. Oh, oziroma... Ja, gre kar hitro, ja, čas. Bom takoj naredil share. Samo malo bi še tule. Slučajno bom še enkrat probal še narediti, ja, skrina 2.
Aha, tukaj le smo zdaj notar. Ja, vidite, tole je zdaj, tale bomo pogledali na primeru. Bom kar vzel eno predstavitev, ki sem jo imel že kar nekaj časa na univerzi na Primorskem. Si bomo najprej pogledali en testni dokument. Vidite, tule je zdaj tale testni dokument. Vidite, v tem dokumentu se vidi tako imenovan, to je copy-paste plagiarizem. Vidite, v tem to je bil nared dokument, ne, iz večjih dokumentov, vidite, to je direktno prepisano. Vidite, tale del pa so določene besedne zveze vzete iz istega dokumenta, ne, ampak jih ni toliko. Ne. Vidite, tale del, ki ga tukaj vidimo, to je tako imenovano parafraziranje brez navedbe ustreznega vira. Ali pa tudi delno ustreznega vira, ampak vidite, da je bila vsebina je bila spremenjena. Večkrat sem že prej omenil, ne, da je treba vir ustrezno navajati, ne, odkot se neka stvar vzame. Ne, tudi tole je del parafraziranja. Vidite, zdaj tukaj od spodaj vidimo mozaični plagiarizem. Ne. Tu se dobro vidi, kateri delčki vsebine so dejansko iz različnih virov vzeti. Vidite, to je bilo iz to odzeto, naprimer, to je bilo vzeto iz te vsebine. Ne. To boste takoj, če boste na nekaj takega naleteli, potem gre za mozaični plagiarizem. Pa seveda, da ni nikjer navedenih virov. Ne. In pa zadnja stvar je, takoj iz literature boste lahko takoj ugotovili, če je nekdo prepisoval stvari. Ne. Tudi, če bo iz tujega jezika prepisal, naprimer, če bo z Wikipedije napisal, ne, v Wikipediji je tudi spodaj navedena literatura in če boste sekvenco literature iz Wikipedije slučajno našli tam v Wikipediji, ko boste kliknili, boste takoj videli, da je dejansko študent prepisal tam, ne, stvari. Ne. Tu se tudi vidi, da je nekaj iz ene literature vzel, ne, nekaj je vzel iz, to je vzel iz druge literature, ne. Tako da to lahko relativno hitro ugotovimo. Ne. Vidite, in literatura je zdaj tak pokazatelj, ne, dober pokazatelj. Ne. Zdaj bom prikazal še en dokument. Bom prikazal primerne zaključne naloge. To je dejanska zaključna naloga, bla. Vidite, tole še nič ni nobenega prepisa. Ne. Drugače pa vidite, 79% podobna stvar. Ne. Izkazala lahko relativno hitro ugotovimo, da gre za dejansko isto vsebino, ki je bila tu v modrem dokumentu. Ne. Torej, če gremo tu kazalo gledati, bomo videli, da dejansko je isto kazalo, ne, uporabljeno. Tudi krašave, ne. Krajšave bi hitro lahko videli, da se ponekod pač tudi pri tem se lahko doskrat izkrajšav, se lahko vidi, če nekdo uporabi od koga drugega. Zdaj vidite, uvod je relativno vredo, ne. To ne bi mogel človek reči, da je karkoli prepisano. V tem poglavju pa že seveda vidimo, da je uporabljen mozaični plagiarizem delno, ne. Ampak večinoma je iz enega vira ali pa iz dveh različnih virov, je so stvari vzete. Ne, to, če gledamo ta del, ne, če gremo ta del gledati, tudi je bil en del. Ne. No, mogoče še pri tem, kak pri nas ugotavlja, potem, ko dobimo kandidate, ne, poiščemo najdaljše skupne podnize, ki so daljši kot 14 znakov in pa tudi poiščemo osamelce, ki so daljši kot 40 znakov. Ne? In pa poiščemo tudi nize, ki so udaljeni manj kot, mislim, da 250 znakov med seboj, pa so daljši kot 15 znakov. Tak, te stvari iščemo. Če je pa manj kot 15 znakov, pa mi ne prikažemo, čeprav najdemo tudi takšne nize, ampak tistih nizov ne prikažemo. Ampak tukaj pa vidite zelo, zelo veliko podobnosti. Ne? Je pa ena stvar zanimiva, ne? Da ta naloga večinoma sploh ni plagiat, ker dejansko je citirana, delno ustrezno. Ne. Prav citat bi bil seveda malo drugače napisan, ampak je, so citati narejeni in pa vred, ogromno je zakonodaje vsetega
vem tudi. Ne. Vidite, to tak zgleda eno tole. Ne. Zdaj pa mogoče vam pokažem še malo na znanstvenih delih. To delamo zdaj ravno en tak, bom šel tule, mislim, da vam tule nekje. Če lahko kliknem gor. Moram da tak. To pa delamo eno raziskavo. Vidite, trenutno imamo, to se zdaj sproti računa, iz baze Core 9,8 milijonov dokumentov, ki so v odprtem dostopu in so v različnih jezikih. Največ pa jih je seveda v slovenščini. Raziskava bo pa nekako narejena na 1,900 tisoč dokumentih, ki so pa znanstveni članki, torej objavljeni v znanstvenih revijah. Eni so tudi, ker to, je, to so vse revije, to so vse v odprtem dostopu, eni članki so seveda tudi v kar dobrih revijah objavljeni. Ne. Kar je zanimivo, če gremo tu gledati, na primer, od 3 do 10%, bomo videli, kar zdaj en primerček, vidite, tu ni kaj dosti podobnosti. Ne. So takšne majhne podobnosti, najde sistem, ne. Skoraj nič podobnosti, ne. Najde bolj strokovno terminologijo. Ne. Dostka, če so procente, tam okrog 3%, tudi pri zaključnih nalogah, veliko krat že nanese skoraj 3%, če nekdo uporabi isto predlogo in ima noter izjavo, pa ima noter zahvalo. Zahvalo običajno vsi, ki so pri istem mentorju, kar isto zahvalo uporabijo, pa samo spremenijo, pač, pa mogoče dodajo še kak stavek zraven, ne, tak da zahvalo ne moremo jemati kot plagiat, ne, ker, ne, tak da 3% seveda ni mogoče reči, da je tole zdaj plagiat, ne. Če grem nazaj, pogledati, če pa gremo tule, na 50-60%, bom vzel kar eno, nalogo. Vidite, imamo tudi v japonščini, vidite, tudi naprimer tole ni mogo kaj dosti ugotoviti, ker je samo tole bilo, naprimer, to vidite, ni relevantni niti vir, to bo še, bomo še morali nekaj narediti, da bomo tak vir izločili. Vidite, tu pa se že opazi, da so dejansko podobnosti malo večje. Ne, vidite, tu naprimer vidimo predvsem to verjetno, da gre za podobnega avtorja. To je zgleda samo abstrakt noter. Očitno. Tu je očitno samo abstrakt. Ne? In potem je tole... Ja, to je dejansko malo krajši tekst, oziroma ne vem, kaj se mi... Vi vidite, če jaz to prenesem, vidite tudi na drugi, vidite na drugi strani. Vidimo vse, ja. Vidite, ja. Ja, ker imam občutek, da mi tu nekaj je drsnik zmrzno. Drsnik mi je zmrzno. Gospod Ojsteršek, bi poskušala nekak zaključiti, pa potem dava še vprašanjem prednost? Velja, velja. Vidite, tu je še en tak dober primer, ko je tudi bilo kar precej, ko je pa dejansko cel znanstveni članek, mi tudi, tudi matematične formule, dejansko naš program zna pretvoriti, ne, in dejansko se dostkrat ugotovi tudi, lahko, da so tudi kakšne formule dejansko prepisane. Ne. Ja, lahko mogoče mi zaključimo, jaz imam sicer tudi za workshop še enih par vprašanj, ki bi lahko odgovorili vsi skupaj, ne, ampak mogoče najprej na vprašanja, ki jih imajo uporabniki, potem pa mogoče še lahko za zaključek tudi jaz kakšna vprašanja. Uhum. Mogoče najprej, če se posvetimo citiranju, Andreja Grčar je, mislim, dva vprašanja dala, enega berem. Če študiraš nek članek v angleščini in ga prevedeš dobesedno, kolikor se pač da v slovenščino, da bo razumljivo, je potem dovolj, da napišem, na primer, Delaney podarja, da je, in potem oklepajo Delaney 2019. Ni potrebno dati v narekovaje vsega besedila, ker če bi bilo potem to potrebno, bi bile v glavnem vse diplomske in ostale naloge v praktičnem delu polne besedila z narekovaji. Ja, sigurno, sigurno je tole kar problem, sploh če prevajamo. Ne se,
v nekaterih institucijah zahtevajo točno, da se zmeraj navajajo vsi citati in so tudi ena dela na tak način zapisana, ampak dostkrat mi tudi v znanstvenih člankih ne opažamo takšnega citiranja, pač pa navajanje virov na splošno, kjer se pa ustrezno navede vir, čeprav je bil tudi mogoče dobesedno vzeto, ampak večinoma se avtori, predvsem naprimer kaki Nemci, ne, se držijo tega, da povzamejo, da ne dobesedno prevedejo, da povzamejo stvari, ne, naprimer, in potem navedejo ustreznega avtorja. Enako tudi, če v angleščini pišejo, potem povzemajo dejansko vsebine, ne, ali pa delno parafrazirajo, pa navajajo. Ne. Če bi pa dobesedno, potem pa je pametno seveda, da se v apostrofih stvari pišejo. Ne. Ampak nima smisla, po mojem, neko kreativno delo mora avtor vložiti poleg prevajanja, ne samo, da mora razumeti tisto vsebino, to je moje vsebno mnenje. Prav, pol pa v bistvu nadaljuje z drugim vprašanjem. Po APA 7 citiranje, to je neko združenje psihologov ameriško, se navaja pri spletnih virih datum nastanka vira, mislim, da to tudi mi, ne pa retrieve from oziroma pridobljeno iz HTTP in potem naslov. Ja, samo tak je datum nastanka vira je danes na spletnih virih težko določiti. Ne? Kvečemu lahko vi določite, ker danes so, veste, te spletne strani takšne, da se dinamično generirajo. In je datum nastanka vira, naprimer, primer pri DKUM-u, ne, bi potem neka diploma, ki je bila, naprimer, leta 2008, naprimer, oddana, bi bil datum nastanka vira leta 2008, ne. Se mi letico izdaje, tam pišemo zraven, ne, ampak če bi nekdo samo naslov URL napisal, brez da bi navedel dejansko bibliografske podatke, ki so nas dosegljivi v tem primeru, ker so metapodatki dosegljivi, bi moral navajati 2008, ampak če bi pa šel, če bi pa naprimer v spletnem brskalniku pogledal, kdaj je ta vir nastal, bi pa se izkazalo, da brskalnik bi dobil rezultat iz strežnika, ki je pa današnji datum. Ne? Tako da datum... Ma, to nista lahko dva različna podatka, različno kodirana in pač ima ta različna vrednost. Ja. Ker tako je, ne, običajno navajamo, kdaj je bilo obiskano, ne, pa na katerem naslovu je dosegljivo. Ne, ne pa datuma nastanka, ker datum nastanka na spletnih virih je to težko določiti. Ja. V redu. Potem pa Aleš Pogačnik sprašuje, nič nismo omenjali mogoče, kateri je boljši ta program oziroma servis za jezik angleščino. Zdaj, kakor jaz vem, je ta Turnitin, pravzaprav se mi zdi, najbolj razširjen. Aleš sprašuje za Authenticate. Sprašuje ja, posebej, to... če je to povezano z velikostjo baze podatkov. Ja, glejte, za angleščino, jaz bi sicer težko takole oceno, ampak večina založnikov trenutno za angleška besedila uporablja Authenticate. To je v resnici podnožica Turnitina. Turnitin nima teh znanstvenih člankov v bazi, ki jo uporablja za študente, ker imajo pač avtorske pravice samo za založnike, ker ne, in založniki pač plačujejo neko članarino, morajo pač letno plačevati, da lahko uporabljajo za določeno število tehle downloadov. Ne. Je pa tole, veste, zmeraj relativna stvar. Ne. Programi računalniški, tudi če ima, kaj zvem, 100 milijonov dokumentov, ne, zmeraj imajo neko rangirno funkcijo, po kateri vrnejo rezultate. Ne. In če bo nekdo vam, naprimer, ustrezno parafraziral besedilo, pa da bo vsak stavek parafraziral, bo dejansko mogoče tisti dokument, iz katerega je prepisal, na 100 tisoč mesto. Ne? In ga bo tudi tak sistem ga ne bo mogoče vrnil kot dejansko tisti prepisan dokument. Ne? Tako da to je zelo relativna stvar. Ne? Težko bi zdaj človek rekel. Delamo mi seveda tudi na teh odprtokodnih, tole kar je zdaj letale projekt, ki ga delamo, bomo ravno dodali zraven baze ta iz Kora,
core bazo bomo dodali zraven pa RxiV bazo, ki je tudi odprto dostopni članki, so noter in jih lahko jemljemo. Potem pa je tu PubMed delno odprto dostopen, pa PMC je delno odprt, ne, tako da te stvari bomo dodali zraven. Ne, pa tudi Wikipedije v drugih jezikih, zdaj imamo samo v angleščini, nemščini, pa slovenščini, ampak zdaj še bomo še za njih par jezikov dodali Wikipedije zraven, ker bomo verjetno počasi tudi za ravno Hrvaško, Srbijo, Bosno, Črno goro naredili pač eno bazo teh dokumentov, ki so lahko pač podobni z dokumenti, ki jih na univerzah vstavljajo. Tako da en podoben projekt razmišljamo, da bi naredili zdajle. Pa en projekt, o katerem razmišljamo, da bi se povezali z Čehi, Slovaki, Poljaki pa Mađari, da bi eno skupno bazo naredili teh dokumentov. Ne? Zopet, kot sem rekel, največji problem je ravno v tem, da so eni dokumenti niso na spletu dosegljivi. In tistih dokumentov seveda ne morete pregledovati. Ne? Lahko pa posredno, mogoče, če dva prepišeta iz istega takega dokumenta, lahko med seboj jih primerjavo naredite. Isto imamo, na primer, primer študentski.net ima copyright, noco pa seveda dela, ki so jih vstavili študenti, ampak so tista dela tudi pod avtorsko zaščito. Naprimer, celo moje prosojnice iz programiranja ena, ki sem na nekoč učil, so noter, ne? Brez da bi kdo mene vprašal, če lahko moje prosojnice not naloži. Ne? Ampak mi jih ne smemo študentskega neta, ker so oni tudi neko podjetje, mi ne smemo dejansko študentskega neta imati stvari dol, ne, da bi jih tudi preverjali. Ne. Dobro, potem pa nimava več vprašanj, ampak domnevam, da seveda, če bo kdaj kdo imel kakšna bolj konkretna vprašanja, se seveda lahko tudi na vas obrne, a ne, ki bi uporabljal ta program. Profesor Rojstršek, jaz bi se vam zahvalil za vaš doprinos